Pozdravljeni, moje ime je Boris Vene in danes imam izjemno gostjo Anito Šumar. This success, it was totally unplanned. I mean, it just came. I think when you do something with your heart and passion, these things can happen. Večina verjamem, da jo že poznate, tisti, ki ne, jo boste še spoznali. Danes bo imela naslov najnega intervjuja, ali je kriza lahko darilo. Za ta naslov sem se odločil iz 3 razlogov. In sicer, prvi, nahajamo se v času ene največjih sprememb v zgodovini človeštva. S pomočjo izkušenj svojih sogovornikov bomo lahko navdih in konkreten primer, kako se soočiti s krizo in jo, če je le mogoče, obrniti sebi v prid. Angleško so rekli, easy to say and hard to do, ne? Ja, v angleščini bo pa še nekaj rekla, ne? V življenju sem se soočil s številnim krizam. Že ko sem bil star 3 ali 4 leta, me je zbil avto. Pri 7 letih sem se poškodoval in ves krvav prišel domov in je mama rekla, joj, kakšen si, ti so še dan ubil. In jaz sem takrat pogledal oči in sem rekel, mami, jaz sem nikoli umrl. Ko sem pri rosnih 20 letih prišel iz služenja vojaškega roka, sem imel težko prometno nesrečo. Sicer z motorjem, kazalo je, da bo moje levo koleno, da bo ves čas trdo ostalo, ne? Desno nogo sem imel pa hromo. Kako bo to? Je bilo vprašanje. 1 leto sem hodil na fizioterapijo in je bila dolga pot, ampak danes sem v odlični formi. No, pri 27 letih mi je moj oče umrl za rakom. Pri 39 letih sem dobil prvo diagnozo raka. Potem, čez 3 mesece, drugo diagnozo. Kirurg mi je rekel, da mi je morda preostalo samo še pol leta življenja. Pri 42 letih sem dobil 3. diagnozo raka, se pravi, da tistih pol leta ni držal, k sreči. No, v starosti 45 let sem pa pol leta umiral za rakom. In seveda, veliko preizkušenj v življenju. Danes lahko rečem, da sem izpolnjen, srečen in da ta kriza je naredila na veliko spremembo. Stari Boris je mogel umreti, da se je lahko rodil novi. To pomeni, da mi danes živimo v tako milostih časih, da lahko naredimo nove nevronske povezave, postanemo novi ljudje. Jasno, sem se pa seveda sprašal pri vseh teh krizah, kaj sem Bogu zagrešil, da se mi vse to dogaja, ne? S časoma sem dobil odgovore in jih bova skupaj delila tvoje in moje, kaj sva se naučila, kako v takšnih primerih pač odreagirati. Torej, današnja rdeča nit od uvoda do zaključka, da ne gledajte na krizo kot na kazen, ampak je to samo zadnji korak do spremembe, ki jo življenje želi od nas. Življenje z veliko črko Ž. Bodite pozorni na znamenja, ker ves čas nam znamenja govorijo, da se to pripravlja, samo mi nismo bili v tem vzgajani, jih ne vidimo in gremo kar po svoje, nekaj si ubijemo v glavo in rečemo, to bomo naredili in ne želimo spremeniti, tudi ko smo opozorjeni, ne? Torej, ker nismo pozorni na znamenja, se situacija stopnjuje do vrelišča oziroma do krize, ampak če mi to vidimo, to ne bo potrebno. Se pravi, da pride do vrelišča, ker bomo pravčasno pazili, kaj želi življenje prebuditi v nas. Torej, še enkrat hvala za obisk. Danes gostimo izjemno osebo, ki je na svojem področju, to, kar te mogoče malo utegne presenetiti, zaznamovala čas in prostor. V Sloveniji si zaznamovala čas in prostor. Anita Šumar, hvala, da si prišla. Najlepša hvala za povabilo. Z veseljem. Za marsikoga bo njena življenjska zgodba čudovit učbenik življenja. Razni mojstri motivacije hočejo skozi prebiranje knjig ali kakorkoli pričarati to, kar bom mi danes povedala. Ampak to, kar sva že pred tem intervjujem rekla,
živimo v časih, oziroma v času, ko so mojstri že opozarjali na njih. V času, na katerega so opozarjali mojstri. V časih, na katerih so opozarjali. In sicer, da bo veliko lažnih prerokov. In potem so učenci mojstrov pozvali oziroma vprašali, kako bomo pa te lažne preroke spoznali. Pa so rekli preprost. Eno bodo mislili, drugo bodo govorili, Tretje. bodo pa Delali. tako je. Mi dva imava kar nekaj uspehov, še več pa preizkušenj, ne? Res je. In ponavadi ljudje govorijo, mene zdaj že mrzi, Samo v uspehih. mene že mrzi, če tukaj zamrzili, povej, sem prepričan, da te bo, ali te že? Me je že. Me že, ne, pa že zunaj ne mrzil, so kar tako delali, so se pogovarjali, ne. Embriologija, navikov razvoja zarodka je dokazala, da ko človeka zmrzi, ko govori, pomeni, da govori srcem. Če ga zmrzi, ko posluša srcem. Tako da to sem prepričan, se nam bo danes dogajalo. Imela so kar nekaj izzivov, da je sploh do tega intervjuja prišlo, ne. Res. Tako da bila je prometna nesreča, ko si prihajala do nas, ne. Ko je? Stala si v koloni koliko časa, Dobro uro. klicala si me, Sem rekla, danes morda ni namenjeno. Ja. In kaj sem ti jaz odgovoril? Ja, da je kriza lahko darilo. Rekel sem ti, Ja. da v bistvu velikrat New Ageri rečejo, veš, Ja. danes mi pa ni namenjen, to se je postavilo karkoli, rajš ne bi. In v kakšni Bibliji sem ti odgovoril takoj na to tvoje vprašanje? V zelo visoki. Ja, ker sem videl čisto zgodbo, videl sem to zgodbo, toliko sem se veselil, pripravljal sem se dolgo časa na to, danes cel dan, že prej pred tem, tudi kolega Niki vskočil, moja ekipa tukaj, Alex Paneta, sploh to, kar sem ti poj povedal, nista šla na morje danes, zato da te lahko gostimo. Tako da ta trenutek je bil izbran, jaz sem ga videl. Pač, koliko sva se že pogovarjala, imam pač milost, da na določenih področjih vidim naprej, tudi desetletja. In videl sem, da to je en tak trenutek in rekel sem ti sledeče, sem rekel, Anita, lej, zdaj če stojiš v koloni, nekega globoko vdihanj, izdihanj, daj si kakšno meditacijsko CD ali glasbo, kakorkoli, zameditiraj malo, vzem si te trenutke življenja za sprostitev, imela si 2 dni zelo intenzivno, pekla si in prinesla si nam tudi nekaj lepega, zdroženo. Alex mi sicer opozoril, da fokus na kameri ne bomo dali, ker je fokus na nama, ampak točno vemo, kaj je kruh z drežmi, Tako. samo za nas narejen. Sveže zjutraj, danes pečen. Hvala. Tako da, kar nekaj izzivov, ampak tukaj sva, ne dava se. Ti si odmeditirala, Sem. prišla si, bila si tako v našem čudovitem kraju, kar nekaj časa, tako da zdaj sva pa v akciji, ne? Okej. Torej, za marsikoga bo njena življenjska zgodba čudovit učbenik življenja in uspeha, sva rekla. Kako je s pomočjo ljubezni do svojega moža in da ga reši določen težav, začela z blagovno znamko Drožemanija, oziroma v angleščini se reče Sourdough manija. Sourdough manija, ne? Jaz sem prvič rekel sourdough manija. In to nekomu, ki je specialist na področju angleškega jezika. Ok, jaz nikoli nisem rekel, da sem, če pa kdaj postanem, bojo pa drugi rekli, da sem postal. No, tvoj video si je ogledalo preko 40 milijonov ljudi. Je tako? Res. 40 milijonov za Slovenko na 2 milijona ozemlju, če temu tako rečemo, 2 milijona prebivalcev imamo, 40 milijonov ogledov. Wow. To je 20-kratnik, a prav računava, prebivalcev v Sloveniji ogledov, 20-kratnik. Wow. Na Instagramu imaš preko 80 tisoč slednikov. Meni je fascinantno, ko veliko ljudi uči socialna mrežja, zraven imajo pa, ne vem, 600 tisoč, 2 tisoč, 3 tisoč slednikov, 7 tisoč. Pa pride Anita,
tako mimo grede za 80.000 plus, tako mimo grede. In ne učiš socialnih omrežij, etko. Res, ne učim. No, to je mogoče lekcija številka 1. Kaj naše življenjsko poslanstvo se splača ugotoviti? Lekcija številka 1 sva rekla. Zdaj pa lekcija številka 2. Fokus. Laserski fokus, da počneš tiste stvari, ker na področju takšne uspešnosti se lahko razširaš, če govorim malo o marketingu, na nešteto področje. Jaz sem prepričan, da te že marsikdo vprašal, pa rekel, ti mene malo naučiš, da bi jaz tudi imel 80.000, ne? Ja, ali pa mogoče kakšno pač drugo področje tudi, ne? Ja, itak. No, ampak v marketingu se temu reče, da strelaš z mitraljezom in probaš koga zadeti, v bistvu moraš biti postrelec in imeti laser fokus. In to tebi fantastično uspeva, ker tako sem prej rekel, ti si kot učbenik tega, kar živiš, kar določeni mojstri motivacije želijo naučiti. Ok. Na Facebook zaprti skupini imaš 12.000 članov. Tvoja prva knjiga je prevedena poleg slovenščine, pač maternega jezika, še v 4 jezike. V katere 4? Nemščina, hrvaščina, nizozemščina in francoščina. Angleščina še ne? Še ne. Vse v svojem času. Mojstri motivacije, what are you waiting for? Se hecam. To je tisto, koliko sem rekel. Ok. Vse to, se pravi prva knjiga, prevedena v 4 jezike, to je šele začetek. Koliko časa je pa od, kar je nastala ta knjiga? Prva knjiga Družomanija je šla 7.12.2017. Se pravi, 2 leti pa pol, če zaokroža. Malo bo 3 leta. Ok. Tukaj se vidita obe, ampak do druge še prideva. Sedaj si izdala že drugo. Nadaljevanje in nadgradnja prve. Nove tehnike, še več znanja, še več podrobnosti, še več navdiha za vse tiste, ki že uspešno pečejo z družmi in jim peka z družmi ne predstavlja več, jaz včasih rada hecam, rečem drožne vasi oziroma španske vasi. Ok. Kisla in sladka je ta knjiga, ne? V bistvu, sprvo sem poskrbela, da druži zagotovo ne bodo kisle. Ta druga je pa potem namenjena slani in sladki drožopeki. In pa tudi receptom za star kruh. Vse to, te tvoje uspehi, vse se to sliši kot sanjska zgodba o uspehu. Ko z ljubeznijo brezpogojno pomagaš nekomu in se ti odprejo vrata v raj. Daj mi povej, kako si sploh prišla na idejo o Družomaniji? Se pravi, ljubezen je tukaj. Ljubezen. Najboljše stvari se začnejo z ljubeznijo. Mi že mrazi, slišam te srcem. 2012 sem mojemu pokojnemu možu Sašu odstranili žolčnik in potem ni mogel jesti kruha, pripravljenega s pekovskim kvasom. Napenjalo ga je, imel je želodčne težave. Ker pa sva bila velika kruholjubca, se kruhu nisva mogla odpovedati. In potem sem začela raziskovati, na katere načine je še vse mogoče peči kruh, da dobimo takšno hrustljavo skorjico, takšno puhasto, mehko sredico, kot pa pri običajnem pekovskem kvasu. In sem potem poskusila sodo bikarbono, pecilni prašek, vinski kamen, mineralno vodo, ampak nič od tega ni dalo takšnega rezultata kot pekovski kvas. Potem sem začela po spletu brskati, sem si naročila knjige v angleščini. Potem sem se spomnila, da je tudi moja babica pripravljala kruh. Jaz sem drugače po rodu iz Prlekije. Babica je imela doma njivo, jaz sem imeli doma svoj mlin in ona je pekla kruh. In pri tej svoji peki je uporabljala malo drugačen način. In sicer se je prihranila del testa od prejšnje peke, naredila hlebčke in potem te hlebčke posušila in spravila do naslednjič. To je v bistvu en tak prastar način, ker včasih niso imeli hladilnikov in so seveda potem te droži, ta domač kvas, ohranjali na takšen način, da so posušili te hlebčke. In potem je večer pred naslednjo peko za mesom, je napolnila tako veliko nečko z moko, na sredino nalomila, dala vode zraven, malo pomešala z moko in pokrila.
Naslednji dan je zjutraj zamesila testo, šla na njivo, potem je prišla domov in je zakurila krušno peč, ko je bilo ravno vse primerno toplo, ko so, seveda prej je še tudi dala oblikovano testo v slamco, kjer je še vzhajala, ko je bilo peč primerne temperature, je potem to spekla. Seveda si je pa prej še ponovno shranila en del testa za naslednjič. A veš, kaj bi ljudje, to verjetno imaš kakšen tako vprašanje, kot ljudje rečejo, kje imam pa jaz čas toliko časa se s tem ukvarjati? Imaš kakšen tako vprašanje? Oja. Imam veliko vprašanj, ampak kako bi rekla, to peko je mogoče zelo lepo umestiti v delovni vsak dan. Zato, ker takrat, ko testo vzhaja, lahko mi spimo, lahko mi gremo v službo, lahko gremo v gore, se ukvarjamo z drugimi aktivnostmi. V bistvu se nam ni treba bati, da nam bo testo preuhajalo. Ampak se veš, vedno, ko začnemo z nečim prvič, je težje. Večkrat, kot ponavljamo potem to aktivnost, lažje postane in tudi lažje potem vključimo v svoje življenje. Wow. Prej gremo v detajle tvoje zgodbe. Me zanima, kdo je bila Anita Šumer pred Drožemanijo? Anita Šumer. Najprej sem bila še Anita Flis. Šumer, a seveda. Ja, poročena. Ja, tako. Poročena. Mogoče tvoje otroštvo si v kakšni družini si odraščala? V bistvu, prva 3 leta sem živela pri babici v Prlekiji, skupaj z mamo. Nato sva se z mamo preselili v Lovrenc na Pohorju, ker se je mama poročila. Tako da sem odraščala pri očimu. Zelo rada sem že ustvarjala takrat. Kaj si ustvarjala? Ja, pa rada sem, ne vem, risala, kakšne voščilnice izdelovala, takšne stvari, tako kreativno sem se rada izražala. V šoli sem bila zelo uspešna, tudi Zoisova štipendistka. Opa! Ja. Čakaj, že nekaj časa te poznam, ampak tega nisem vedel. Nisi vedel? Ja. Matematika, jeziki, kemija, to so mi bili zgodovina, to so mi zelo blizu, so mi bili ti predmeti. In potem pa sem se začela, ko sem nastala, mislim, da 14 ali ne 13 let, sem se začela ukvarjati s karatejem. Karate mi je dal širino. Disciplino. Delovne navade. Disciplino, delovne navade, tudi samozavest. In potem sem prišla v srednjo šolo in potem tako naprej. Super, bo še prišla do te točke naprej. Po poklicu si profesorica angleškega jezika s književnostjo, ter prevajalka in tolmačenja za nemški jezik. V bistvu, kakor da te je življenje pripravilo na vse to, kar zdaj počneš. Neverjetno, ne? Ja. Ja, si mojstrica karateja, ko sem bil pri tebi, ko si me pocrklala za pico z rožmi, sem videl cel kup enih kolajn. Se pravi, kot mojstrica karateja Shotokan. Shotokan. Približno si mi rekla, 17 let si trenirala takrat. Sem se dobro zapomnil. 17 let, res je. Wow. Bila si državna prvakinja v katah, posamično in ekipno? Ekipno smo bile državne prvakinje. In posamično si bila tudi? Ne, ekipno. Tudi tvoj mož Sašo je mojster karateja, ne? Tudi, prvi dan. Tudi, V bistvu sva se na karateju tudi spoznala. Ja. To tudi nisem vedela. Ja, oba dva so drugače z Lovrenca na Pohorju. Ja. In na karateju sva se spoznala. Zanimivo. Imaš kakšno sestro, brata? Ne vem, morda. Gremo naprej, da ne bom to narobe razumel. Stanje danes. V kaj si zrasla v tem času? V čem si drugačna od prej? Ker imela si pač tudi, vse ti ni bilo poslano z rožicam, ampak o tem bom večkrat kasneje. Koliko se je stari jaz transformiral v novi jaz, ko si začela z Drožemanijo? Ko si želela Sašo to pomagati?
Ja, kot sem Kakšna je bila Anita prej, kakšna je bila potem? Mislim, da sem tudi z družomanijo postala bolj ljubeča. Bolj ljubeča. Ja, Se pravi, hočeš reči, da ta ljubezen do Sašota, pa to, ko si videla, da družomanija mu pomaga, se je v tebi v bistvu začel odpirati srce skozi to. ja, In verjetno si videla, da tudi številnim drugim ljudem pomaga. res. In to je name, mislim, s tem, kar počnem, se mi zdi, da spremenjam življenja. In s tem, ko vidim, kako ljudje zaradi družin, kako se njim spreminja življenje, posledično to vpliva name. Wow. In mi daje še večjo motivacijo, še večji zagon. Okay. Ja, zdaj mogoče je prišel trenutek, da opišem še kakšen temen trenutek moje gostje. V smislu, v vsaki še tako slabi, neprijetni situaciji se skriva darilo in vzkočna deska za rast. Sicer pred cirka 8 meseci si izgubila svojega moža, ne? In to je verjetno bil en tak zelo prelomen trenutek. Zadnjič, ko sem bil na predstavitvi, ko si predstavljal drugo knjigo in ko sem videl pač ta video, tudi o tem bova še poje rekla, moram reči, mi je zelo ganil stavek, ko si ga rekla na koncu, pa če ga mogoče ga ponoviš, pa ga bom še enkrat rekla, vse se je že začelo z ljubeznijo. In vse se nadaljuje zaradi nje. Ko mi smo razvili spet. Torej, kar hočem povedati, v bistvu, če gre malo na krizo, to je bila definitivno velika kriza, ne? In tudi danes, v teh časih, se veliko ljudi sooča s krizo. Ne bi šla zdaj konkretno, kaj se v današnjem času dogaja, se bo videli na datumu, ko snemamo. Pa kaj bi rekla, kaj te je kriza prinesla? V kateri smeri ti je odprla oči? Kaj se ne bi zgodilo, če do krize ne bi prišlo? Vem, da je to težko vprašanje, ampak recimo, če bom tako rekel, ko so bila na vezi, začela si mi pošiljati določene meditacije. Ja. Potem si mi omenila, da si začela z določenimi rituali. Pozdrav soncu, vsako jutro. Tibetanski. Tibetance, ne? Se pravi, ti rituali so mi v bistvu, mi še vedno pomagajo. So mi pomagali prebroditi, pa še vedno mi pomagajo, da se usmerim, da sem fokusirana, da iščem dobro, da želim pomagati ljudem. Me tudi prizemljijo, tudi peka z družmi. Brez peke z družmi ne vem, kako bi preživela. V bistvu, ta peka z družmi je moja terapija, moja meditacija, moja sprostitev. In tudi ta druga knjiga je v bistvu nastala kot osebna terapija. Koliko časa si rabila za drugo knjigo? Koliko časa si je pisala? Začela sem jo pisati kmalu po Saševi smrti. Začetek leta. Ker prva 2 meseca sem vsak dan tekla. Če gre kar na naslednje vprašanje, kaj predlagaš ljudem, ki so šli skozi podobno situacijo, da se ne usmerijo v žalost in oblikovanje izgubljenega, temveč živijo naprej z novim spoznanjem in modrostjo? Jaz sem tudi še vedno pridejo trenutki, ko se postavimo, ko se zjočem, v vsakih takih prelomnicah se konkretno zjočem. Ker si v bistvu želim, da bi bil Sašo zraven. Da bi lahko to veselje, ljubezen, strast, uspehe delila z njim. Ampak temu ni tako, ne. Sam, ko smo se mi s Sašotom pogovarjali, on je v bistvu zelo tako ezoteričen, bil zelo poznal druge dimenzije. Ko sta me povabila, zdaj me že mrazi, na kosilo, mi je Sašo takrat prvič začel razlagati, si bila zraven poslušala in jaz sem, moram reči, bil presenečen,
ker se pač z mojo ženo so šla prvič v Indijo 23 let nazaj. In pač med šamani so bila in mi je to pač nekje blizu so me te teme. Ampak, ko je pa on to omenjal in ko sem videl, da ti si zelo tudi v tem noter, moram pa reči, ko sem prav začutil ne druge dimenzije. Tako da, mogoče iz tega vprašanja, to je zelo tako, bom rekel, globoko vprašanje, niti treba na njo odgovoriti, če boš mislila, da mogoče ni še trenutek. Ampak, a misliš, ne vem, verjameš v nekaj več, verjameš, da si povezana, verjameš, da je mogoče prisotna, da se bo ta še srečala, imaš mogoče še take globje uvide, se dogaja kakšna komunikacija? V bistvu jaz vedno, ko pečem, se mi zdi, da sva nekako povezana. Koliko se ti v času krize spremenil pogled na ostala področja? Si morda zavestno doživljala stanje spremenjene zavesti, to, kar sem že nekaj prej omenil, si doživljala mogoče kakšne globje uvide, se ti karkoli tako kaj takega še dogajalo, tako mogoče rečla temu po domači izven časa, izven prostora. Se mogoče kaj spomniš, kakšen tak uvid, kakšen tak dogodek? Recimo, če ti majčkeno povem, kako jaz na to gledam, recimo, ko sem jaz zbolel, ko sem dobil prvo diagnozo raka, se pravi, to je bilo 2003, 17 let nazaj, ravno eno leto pred tem je bila najina knjiga z Nikom, iz njenega milenarja bogatstva in nas je bila v Ameriki izbrana The Mirror Mindset, How to Tap Rule Wealth from Within, je bila izbrana za eno izmed 3 najboljših knjig na področju blagostanja kadarkoli v Ameriki. In takrat sta se mi odprla zemlja in nebo. Leto kasneje sem dobil pa prvo diagnozo, 3 mesece kasneje drugo diagnozo. In kar je vprašanje, pri prvi diagnozi 2-3 sem rekel, ker sem zelo tak težek življenje imel, vsaj jaz sem ga tako doživljal, sem odraščal v revni familiji, sem nekako dobil občutek, da vse zmorem, da lahko naredim, kar hočem. In potem, ko je to prišlo, prva diagnoza, sem rekel, super, ok, vse mi ratalo, še raka bom premagal, to je bilo tisto ključno, premagal ga bom, pač sem ga imel kot sparing partnerja, in tudi jaz sem bil pač preko strica cel življenje v borilnih veščinah, v karateju, tudi Šotokana sem najprej začel, potem še druge. In sem hotel premagovati. In takrat še nisem spoznal in sem rekel, ljudi bom učil, kako pozdraviti raka. Se pravi, imel sem vizijo, da mi bo to ratalo, ok, to je bila prva diagnoza. 3 mesece kasneje sem dobil drugo in moj kirurg rekel, mogoče imam samo še pol leta življenja. Takrat sem pa dobil knockout. In bil sem mojster motivacije, sem predaval, malo sem pobral od ameriških mojstrov in sem imel eno od vprašanj, če imate samo še pol leta življenja na razpolago, kaj bi počeli in jasno, kaj sem hotel doseči, da bodo ljudje pogledali, kaj je življenjsko poslanstvo, ampak ljudje so rekli, šel bi na Havaje, porabil bi veznak, živel bi več časa z družino, oziroma preživel bi več časa z družino in tako naprej. No, ko sem bil pa jaz sam v tej situaciji, sem dobil pa čisto druge odgovore. Prvič, pri Bogu ni statistik. Čeprav sem jaz imel statistiko 7-8%, da bom živel 5 let, pa napoved, da bom mogoče samo še pol leta življenja, se rekel, pri Bogu ni statistik. Ne govorim seveda o religijskem Bogu. Pa druga stvar, če ima 7-8%, pa če samo 1%, pa če sem jaz v 1%, je to za mene 100%. In kje sem črpal motivacijo? Aleks je bil star 9 let, Aneta je bila 4 leta kasneje, 13 let, najstnica. In takrat sem začutil na tako močno željo, da vidim svoje otroke odrasti. In ko sem ves čas imel to pred očmi, se je dogajalo. Se pravi, sem zmogel pač težko terapijo in tako naprej. Tako da, kar hočem reči, kako se ti v tem času, če ponovim, ti je kriza spremenila pogled na ostala področja? Si morda zavestno doživljala stanje zavesti, kar sva že rekla? Imaš kakšen primer, kako si na stvari začela gledati drugače? Ja. Se vem, težko vprašanje, ampak... Težko in globoko.
Pa vas še povezala mogoče to s prejšnjim vprašanjem, kaj predlagaš ljudem, ki so šli skozi podobno situacijo, kaj naredijo, pa združila te dva vprašanja kar skupaj. Mogoče bi se vseeno navezala tudi na rituale, ki so meni osebno zelo, zelo pomagali. Da sem spravila svoje življenje, ne bom rekla pod kontrolo, ampak nekako, da se vstanem zjutraj ob 5. To se zbudiš ali naviješ uro? Ja, ne, včasih se zbudim že brez ure 10 do 5 ali pa 3:45. Ampak imaš pa uro vseeno naštimano? Uro imam vseeno naštimano. Okay. Imam budilko nastavljeno. Okay. Včasih ni bilo to tako? Ne, zagotovo ni bilo. Okay. Ni bilo, nisem prej stala ob 5 ali pa morda sem ob 7. Ampak zakaj? Zakaj? Ja, zakaj? Ker imam zjutraj potem mirje in imam dovolj časa, da se posvetim sebi, da najprej potelovadim tibetanske vaje, pa sem potem dodala še par dodatnih vaj, približno 35 minut nekako telovadim zjutraj. Potem si nastavim kakšno meditacijo. Okay. Tudi iz tvojega programa. Hvala. Kjera ti pa najljubša? Hvaležnost. Meditacija hvaležnosti. Ja, na hvaležnost se moram zagotovo potem navezati, ko končam. Meditacija 20-25 minut, na to pa izobraževanje. Berem različne knjige. Izobraževanje kot knjige ali kot poslušanje audio? Oboje. Okay. Torej, berem knjige za osebnostno rast, v bistvu, da delam na vseh področjih. Osebnost, mindset, miselna naravnanost, heart set, srčna naravnanost, dušna naravnanost in zdravje. Wow. In v bistvu ta 1,5 ure zjutraj mi da res eno tako oporo, da potem lahko čez dan počnem, da lahko družim in združim. Malo si jasnovidna, ne? Ker to je vprašanje, kakšne jutranje rituale imaš. Ampak ravno prej, ko si me vprašal, kaj sem se v tem času res naučila. Oziroma, dala sem veliko pozornosti, še vedno posvečam zelo veliko pozornosti hvaležnosti. Pa ne to, da sem hvaležna za to, kar se je zgodilo. Ne. Itak. Ne. Itak. Sem pa hvaležna za vse tiste trenutke, ki so nama bili dani. A imaš mogoče zdaj občutek, da ceniš vsak trenutek veliko bolj, kot si ga prej? Ne dvomno. Evo, mrazive. To je eno od stvari, še celo primitiven živčni sistem, reptilske možgane in mrazive. To je eno od stvari. Danes sem mogoče tako rekel, danes sem z enemu, rečemo temu, staremu znancem, prijateljem, sva povezana, poznava se že 40 let, cirka. In mi je pisal na Messenger in mi je rekel, da bi se srečali ali kakorkoli, pa sem rekel, lej, verjetno si ti zelo zaseden, ker ravno prejšnji mesec mi poslal, oziroma prejšnji mesec je poslal, da je bil najbolj plačan v Evropi v enem programu, ne. In se rekel, lej, verjetno si zelo zaseden, se rekel, jaz sem tudi, ne, tako da sem majčkeno kasneje. In mi potem odgovoril, veš, Boris, jaz sem zaseden samo v torkih, imam Zoom konferenco od 18 do 20, mogoče sem uro zdaj malo zamešal, ni pomembno. Ostal sem pa fraj. Pa sem mu tako napisal nazaj, sem mi rekel, vidim, da še vedno različno živiva, ker tudi jaz imam svoj čas na razpolago, ampak meni pa toliko pomembno to izražanje kreativnosti in imam toliko to, kar si zdaj govorila, toliko imam določen svoj dan, kaj vse počnem, da dejansko, da bi tako bil fraj, pač želim izražati stvarjalnost, ker to mu zdaj pa nisem pisal,
ker moj feeling je, moj občutek je, da ko odprem srce, sem kanal za to brezmejno inteligenco in potem kreiram, rečem v narekovaj, s stvarnikom, prasilo, energijo, zavestjo, karkoli. In ta izražanje kreativnosti je meni neskončno pomembno. Zdaj ti v bistvu govoriš o istem in ni naključje, da so si ravno o tem pisala, no in potem je odgovoril, da moram zelo pohvaliti. In rekel, ja, sej, ljudje smo različni, ni lepo, ko smo si tako različni, tako. In sem sam odgovoril, wow, kakšna modrost. Ker sploh v teh časih se verjetno strinjaš z mano, da je zelo pomembno, da gradimo mostove. In pregovor pravi, mislim, da je Harry Mackay, Plavati z morskimi psi in ostati živ. Ena knjiga, ki me je zaznamovala že 30-40 let nazaj, pravi, če za seboj rušiš mostove, potem moraš biti prekleto dober plavalec. In mi tako všeč, ker zdaj smo prav v časih, ko se vse nekje deli, ampak ravno zdaj je pomemben, da gradimo mostove na teh skupnih točkah, kaj si želimo. Je tisto, kar imamo različne poglede, ker tudi recimo mi dva z mojo ženo pač imava na določene stvari različne poglede, ampak smo se skozi 33 let, čez koliko 14 dni praznujeva 33-letnik je našega, 18. julija, so se nekje, ne bom rekel naučila, ki ni prava beseda, ampak nekje sva prišla do enega visoke vibracije, stanje zavesti, kakorkoli to imenujeva, da samo rečeva, Mokša, tle imam pa jaz svoje mnenje, bom pa razmislil o tem, kar si mi rekla. In ona reče, jaz imam pa svoje mnenje. In potem se večkrat zgodi, da rečem, veš, kaj sem premislil, a veš, da si fajn povedal, veš, da se strinjam, da sem šel korak naprej v tem. Tako da rituali, recimo ta disciplina, to, ko sva rekla, kot izhodišče je bilo, da živiš zdaj bolj vsak trenutek, bolj se zavedaš, pa ne, ker to je tudi zelo tako, o tem danes sicer ne bo govoril, ampak zelo veliko ljudi, ki mislijo, da so zelo ezoterični, Nadim, ki je temu na New Age, pravi, moraš biti hvaležen za pač izgubo, za karkoli, pa si mislim, ljuba duša, si izgubil kakšnega, si hvaležen, moraš biti hvaležen, to je tudi jaz, ker zdaj sem malo grob, pa rečem New Age crap, ker smo zelo programirani. Tako da, hočeš reči, v bistvu, da vsak trenutek je zdaj čisto drugačen. Zdaj uro naštimaš točno na peto, ampak se večinoma že zbuješ malo pred peto. In živiš življenje v bistvu bolj polno, kako bolj v zavedanju, kako bi temu rekli. Ampak hkrati pa tudi se poslušam sama sebe in če slučajno pač vidim, da morda pa da moje telo še potrebuje kakšno uro dodatnega počitka. Se pocrklaš. Tako. Wow. Se pravi, ni zdaj to ena mentalna disciplina, zdaj sem se pa odločil, zamislil sem si cilj. Pa za vsako ceno. Tako, just do it, ne? Ok. To je ta balans v življenju, ne? Balans, ravnovesje, iskanje ravnovesja. Tako, se pravi tisto, da si nežna, ljubeča do sebe, ampak imaš pa jasne rituale, jasen fokus, prej smo rekli, laserski fokus in ok, super. Pa zdaj v bistvu sploh vem, kaj si želim v življenju. Kaj pa si želiš? Še bolj pomagati ljudem. Da jih še več navdušim, da začno teči za družmi. Ker bi se jim na tak način se jim bo izboljšalo življenje. V bistvu pomagati je za tebe, tako si rekla, en od ritualov sinonim za zdravje. Da. Ker ljudje, ko zavestijo, da črevesne resice, kakšen kvas zapaca in potem telo ne more vsrkati hrane črevesje, tako bi mogel, dočim druži in pa čisto druga zgodba. Se pravi, skrbiš za zdravje ljudi, v bistvu je to poslanstvo. Družemanija je nekje posledica, vzrok je pa, da je tvoje poslanstvo v bistvu na področju zdravja. Bi lahko tako rekla? Da čim več ljudi prične jesti boljši kruh, bolj zdrav kruh, ker s to daljšo fermentacijo res odklenimo tiste koristne snovi, ki se nahajajo v žitih. Mora kar globoko dihati. Imaš občutek, da ti življenje kot profesorica obvladaš angleščino, obvladaš nemščino, briljantna učenka si bila,
Zoisov štipendist, da ti je življenje ves čas pripravilo na to, kar zdaj se dogaja. V tistem trenutku, zagotovo nisem gledala na to tako, ampak zdaj, če pogledam nazaj, da vse tisto, kar se je pač dogajalo, je vsaka izkušnja, ki sem jo doživela, mi je pomagala na tej poti, da sem v bistvu to, kar sem zdaj, da lahko počnem to, kar počnem s srcem, ljubeznijo in predanostjo. Vse se nekako zloži skupaj. Lani julija je bil posnet prvi del dokumentarca o tem, kako se začela družbemanija. To je v bistvu tvoja družbemanija. To je moja družbemanija, to je moja osebna zgodba, to je moje poslanstvo. Drugi del je bil posnet v Londonu konec novembra 2019. Za namehne Slovenije, 2 milijona prebivalcev, se snemali v Londonu na Slovenka, ker Slovenci se, kaj misliš, ali se dosti cenimo, se ne cenimo? Kaj pa vem? Meni se zdi, da vedno bolj. Aha, okej. Zgodba, kako pa pač prišlo do nastanka tega dokumentarca, pa tudi zanimiva. In sicer preko Instagrama. Tam mi je pričel slediti Rene Strgar, Slovenec, ki pa živi in ustvarja in dela v Londonu, kjer skupaj s Josejem Prado vodita svojo produkcijsko hišo JR Visuals. In Rene se je sam navdušil nad peko z drožmi in potem je začel pisati, jaz sem mu pomagala, on je bil navdušen. In potem je pač prišel z idejo, da bi pa posneli film. Kratki dokumentarni film, kako se je vse začelo. In potem smo ga posneli. In obema sem toliko hvaležna, ker to so v bistvu tisti zadnji trenutki skupaj s Sašem sva v dokumentarcu. Se pravi, v Londonu konec novembra 2019 je bil posnet. Zaključek je novi začetek. Je nekje bila koda. Ja, ker smo potem... Tak zaključek je bil posnet po smrti Saša. In potem se nam je zdelo prav, da posnamemo še ta kratek dodatek, da damo celotni zgodbi nek zaključek, hkrati pa tudi nov začetek. Lej, imela si predstavitev svoje druge knjige, koliko je bilo to, 14 dni nazaj. Takrat sem ta dokumentarc, čeprav sem pač tudi vedel za ta dokumentarc, pogovarjal sem se o njemu, rekel sem si, se prav spomnim, sem se slišala, zdaj čez pol ure ga bom pogledal in so pa letele druge stvari. Ure je bila okoli 19 zvečer, okoli 7, pa potem nisem, ampak ko sem bil povabljen, sem si ga ogledal in videl sem, da praktično vsem nam so se solze orosile, vse nas je tako ganil. Predvsem pa, ko si zaključila, vse se je začelo iz ljubezni, vse se nadaljuje zaradi nje. Če dovoliš, vprosti, kaj reči. V bistvu sem izgubila ljubezen, ampak sem zaradi tega lahko še več dala drugim. Prek družine. Se pravi, če dobro razumem, ti ta, če ti mu rečeva, tragičen dogodek, ti v bistvu bolj odprl še srce, ali kako? Če mogoče zdajle, sicer to težko vprašanje, ampak jasno je, da sta bila čudovit par, da si ga imela neskončno rada, zaradi tega si šla na to pot, ampak potem, ko je odšel, v bistvu se ti je še bolj srce odprlo. To je malo tako kontradiktorno, zdaj sprašujem kontradiktorno, ampak ima smisel, a ga ima? Ima. Ok. Mogoče lahko mečkam razložiš, ker... Ja. Jaz sem imela Saša neskončno rada. Še vedno ga imam. Itak.
z ljubezni sem začela, iz ljubezni nadaljujem. In ravno s tem, ko pečem za družbi, ko navdušujem druge, ko širim to svojo ljubezen, tudi od drugih dobim veliko ljubezni nazaj. Ta podpora celotne skupnosti, recimo Družomanija, je zelo močna. Ljudje so mi še vedno stojijo ob strani, me spodbujajo, me navdihujejo. In tudi zaradi tega nisem se postavila v vlogo žrtve. Hvala Bogu. In nadaljujem s tem, kar me radosti, kar me polni, kar me navdihuje. Lahko temu rečeš, da si v bistvu ustvarjaš, ko pečeš, ustvariš en kanal, da je dejansko, da v bistvu pečeta oba. A bi lahko tako rekla? Imaš tako občutek? Ali da je prisotna na... Morda, ja. Okay. Če se strinjaš, bi dal na koncu tega YouTubea, tega posnetka, tega intervjuja, link na dokumentarc. Okay. Torej, krizo dobiš na področju, ki se te nekje najbolj dotakne, oziroma na področju, na katerem si najbolj dojemljiv, bi se strinjala s tem. Je bilo to tisto, kar je definitivno se te najbolj dotaknilo? Zagotovo. Daj pa tako reči, a imaš sedaj po tej krizi, po tem dogodku, še kakšno krizo? Ali je zdaj konec prej? Kje? Kje? Vedno nove preizkušnje. Prej se menila ta najn program, oziroma naš Znikam 25 dni. Tam je stavek, oziroma knjigi Zdrav nas, bi se strinjala, če rečem, to je en podnaslov, višje nebo, globlje v temo. To pomeni, da bolj dosegaš določene nivoje, bolj se soočaš tudi simbolično, govorim za eno temo, za enem preizkušnjem. Boljše besede so kot preizkušnja. Ja. Se tudi zdaj se ti to dogaja? Tudi. Bolj na poslovnem področju, ampak se dogaja. Mogoče vprašanje, kakšna tvoja najljubša knjiga, kakšna oddaja, tako iz glave? Ja, imam imam kar nekaj. Tisto Meni, Boris, tvoja knjiga, Zdravje v nas. Se pravi, Najina z Nikom, ne? Vajina z Nikom, Ja. od Robina Sharma. Okay. O 5 vstanji, svet ti bo ležal na dlani. O 5 vstanji, svet ti bo ležal na dlani. Tako. Si ti prevedla? Nisem jo prevedla. Ne, prevedla ta stavek. Ne, je v slovenščini. Vem, da je, se jo imam že dolga leta. Ja, ok. Še kakšna knjiga? Kojc, učbenik življenja. Zdaj tudi berem Pot k sreči. Tudi Martin Kojc imam. Ja. Sem bral že 30 let nazaj, napisane že 100 let nazaj knjige, skoraj 100 let. Ampak vedno aktualna, neverjetno. Martin je že takrat preučeval starodavno znanje, ne? Ja, itak. Vizionar. Pred časom. In dober raziskovalec v tistih časih. Ker on te stvari, oni raziskajo starodavno znanje. V bistvu tle ni toliko tega, da bi bilo njegovega, ampak on je raziskal takrat v tistih časih, brez interneta, brez vsega. Ok, še kakšna knjiga, še kakšen program? Jorge Bucay. Naj ti povem zgodbo, pa naj ti povem še eno zgodbo. Tudi ob reki Piedri sem jokala, ne? Paulo Coelho. Ja. Najtemnejše noči pred svitami, alkemisto rekel, en stavek me je zaznamoval. Ok, še kaj tažga? Jaz mi zdaj. Super. Mogoče, če narediva zdaj en tak zaključek, pa boš komentirala, če se pa strinjaš. Izogibanje spremembam je izogibanje osebni rasti, pot upiranja pa ne bo pripeljala do cilja. Nič ni statičnega in če v sebi sprejmemo, da bomo ves čas rasli in se spreminjali, si bomo prihranili marsikatero krizo. No, to je stavek mojega kolega Nika. Tudi tle nadaljuje, zato odprte oči, realen pogled na situacijo in skočiti v vodo, če pridemo do reke in ne moremo nazaj. Res. Ko sem bila danes na vezi in ko mi je ta stavek poslal, sem si mislil, pa kapo dol, kje najdeš tako fantastično prispodobo. Zato odprte oči, realen pogled na situacijo in skočiti v vodo, če pridemo do reke in ne moremo nazaj. Se pravi, da se ne upiramo spremembam, ker se s tem upiramo osebni rasti. Okay. Ja. Skratka, krizi se lahko izognemo s
spremembi se ne moremo. Bi se strinjali s tem? Lažje in prijetneje je rasti skozi navdih, odločitev, dnevne rituale, kot skozi krizo. A če pride do slednjega, imamo na voljo izjemno orodje. Uredimo lahko zadeve na področjih, kjer smo zagozdeni. Se nam kriza razrahlja ujetost vzorce navade. Bi lahko tako rekel? Le jaz recimo sem rekel, ko sem umiral za rakom, kar naenkrat sem omenil, mi uspeh ni nič več pomenil, denar, ki smo imeli v familiji, da ga nikoli nismo imeli, ker smo imeli krize na 3 področjih, medsebojnih odnosih, izobrazbi in pa obilje finance, kar naenkrat to ni bilo pomembno. Ker sem imel, in mene, recimo, ko sem bil vztrajen, lahko sem delal 24 ur na dan. In če bi meni krizo udarila na področju, ne vem, da bi bankrotiral, potem definitivno se ne bi lekcije naučil, ampak me je udarila tam, da sem se mogel umakniti in to, kar je zdaj aktualno. V bistvu večina ljudi v tem času zdaj želi narediti obvoznico in se vrniti v stare tirnice. Ampak mi, da so verjetno oba primer, kako starih tirnic ni več. Mogoče za konec povzetek, da se kriza ne zgodi na področju, kjer imamo največ problemov, temveč na področju, ker smo najbolj dojemljivi, ranljivi. Ljubezen tvojega življenja je definitivno področje, na katerem si najbolj ranljiva, je tako. In ta kriza, ki se je zgodila. Karkoli, če bi bankrotirala, karkoli bi rekla, je to malenkost, se primerjala s tem, je tako. Če mogoče kakšno misel za zaključek, bi mogoče želela karkoli sporočiti gledalkam, gledalcem, prijateljem, znancem. Pečite z družmi, ker vam se bo res spremenilo življenje. Anita, hvala Hvala. za izjemne trenutke. Bilo je nekaj preizkušenj danes, da do tega intervjuja ne bi prišlo, ampak evo, mi že mrzi spet. Sva so ustvarila nekaj, smo se ustvarili s celo ekipo, 15 je danes tukaj noter. Tako da, hvala ti še enkrat. Glede na teme, ki so jih odprla, če bova dobila veliko komentarjev, da nadaljujeva z vsem tem iztočnicam, si za, narediva še enkrat. Sem za nadaljevanje. Pa mogoče še rečeva to, ko si govorijo o ritualih, naš je lahko največji sovražnik, če ni streniran. In največji zaveznik, če je streniran skozi ritual in skozi to, kar sva rekla. Okay. Odprimo srce, ne rabimo trpeti na način, tako kot sva mi da imela preizkušnje. Če mi ozavestimo določena znamenja, potem določenih preizkušenj ni potrebno. Če pa že so, imamo pa globje zavedanje, kako iti skozi njih. Hvala še enkrat, Anita. Srečno pot, pa sva na vezi, v srcu so pa itak povezani. Hvala tudi tebi, vam, vsem, ki ste bili z nami to slabo urico. Pa se vidimo nekje, nekoč izven časa, izven prostora ali pa že v času in prostoru. Srečno.